Živijo, evo, pa dajmo narediti nekaj vaj za naše telo. Danes bomo bolj se posvetili trebušnim mišicam in hrbtnim, pa seveda mišicam ramenskega obroča. Pa kar začnimo, prva vaja, gremo na trebuh, stegnemo roke naprej, smo dvignjeni in z rokami malo spuščamo in dvigujemo. Spuščamo, dvigujemo. Super. Torej, skozi smo. Prsni koš je proba biti dvignjen od tal, roke pa spuščamo in dvigujemo. Bravo, super, zdržimo še 20 sekundic. Postaja vse težje. Bravo, še 5 sekund. Brava, evo, minutka je mimo, se pravi, delali bomo 15 sekund, imamo počitek, 45 sekund pa vadimo. Tako da čez 5 sekund imamo naslednjo vajo, to bo pa izmenično, bomo spredi zadaj delali. Prva vaja je, dvigneš noge gor, roke za vrat in držiš in potegneš sebi. Iztegneš, držiš in potegneš sebi. To, ko po sebi potegnemo, to je kratek počitek. Bravo. Še 15 sekund. Stiskamo trebuh noter, se trudimo, da nam ne dvigne preveč ledvenega dela hrbta. Še 4 sekundice, evo, držimo do konca. Bravo. Naslednja vaja bo spet, da ležimo na trebuhu. In bomo delali vaje za hrbet. Tokrat pa tako, da bomo imeli roke v stran. Evo, smo dvignjeni in zdaj lahko palce gor pokažemo in dvigujemo gor in spustimo dal. Lepo, počasi. Evo, vabim zdaj med tem, ko delamo. Bi vas povabil v Lovran, Opatijska obala, lepe poti ob morju, 2. do 4. februarja smo tam. V en tak, v petek zvečer se dobimo, naredimo lep sprehod, potem pa drugi dan že tečemo. Je zelo primerno tudi za začetnike. Super. 45 sekund vaje je minilo. Gremo zdaj na naslednjo vajo, tokrat torej spet za trebušne mišice. Super, se postavimo. Roke so lahko tukaj in gremo skupaj, naprej in narazen. Skupaj k sebi. Naprej, narazen. Skupaj. In delamo lepo, umirjeni smo, nikamor ne hitimo. Lepo. Potem za zimske počitnice vabljeni na Hvar. Še nekaj, kakšna soba se morda še najde, tako da, če imaš čas, vabljen na Hvar. Bravo, še 5 sekundic. Narazen, skupaj, lepo. Bravo, spet imamo malo počitka. Tokrat bomo pa spet na trebuhu in bomo z rokami cel obroč naredili. Torej, začnemo tukaj, pripravi se, se dvigneš, skozi si dvignjen in z rokami greš lepo v stran in nazaj. Ko si v zadnji, si najbolj dvignjen in zdaj spet naprej. Fina. In ponovljamo. Časi, lepo. Še 18 sekund. Bravo. Še zadnje sekunde. Lepo.
Odlično. Dava narejena. Spet gremo trebušne mišice vadati. Tokrat bom izmenično, ena noga bo iztegnjena, druga pokrčena. Pripravi se in gremo. Ena, cak, cak, cak. Lepo. Pa bo pa že marc, pohvalil se pa že marc začne. In 10. marca te vabim na tekaški dan lahkih nog, radovedni naokrog, ko se dobimo v Vipavskem križu. In bomo tekli po Vipavski dolini, v okolici Vipavskega križa. Tudi tekači iz Vipavske doline se nam bodo pridružili, tako da bo prav prijetno. Jasmina pa zna skuhati kakšno joto, a ne da, Jasmina? Ja. Bravo, dobro. Trebušne mišice smo čutili, ne da? Lepo, gremo zdaj. Slednji tip vaj, bomo pa. Gremo v ta položaj, smo miza in se iztegnemo. Pripravi in držimo. In bomo lepo 45 sekund držali v miru. Vsaka taka vaja, ko ni veliko gibanja, misliš, da ni nič učinka, ampak je, iz vsake sekunde v sekundo postaja bolj naporna in to je dobro. Poskusi se dodatno iztegniti, noga čim bolj gre nazaj, roke čim bolj naprej. Bravo, še 10 sekund držimo. Torej, diagonalna miza, lahko temu rečemo, kjer je desna noga, pa leva roka na tleh, pa bomo obrnili. Zdaj imamo 15 sekund pauze, lahko malo takole naredimo. Malo grbe. Super, malo stresemo roke in pripravljamo se na drugo. Torej, druga roka, druga noga. Mislim, da jaz moram zdaj takole narediti, kjer roka sem prej imel. Zdaj moram takole. Ja. Evo, in držimo. Potem, sredi marca, je pa v Poreču organiziran tek, mali maraton in 10 kilometrov. Lep dogodek. In našli smo super hotel, Parentium, ki nam torej dobimo se v soboto. Imamo v soboto še tak lahkotni trening, malo se posvetimo tehniki teka in tako. Pa še kakšne zanimivosti. Torej, od 16. do 17. marca vabljeni v Poreč. Super. Tava je narejena, malo pauzice. Pa tisti, ki niste tako zelo tekaško razpoloženi, pa se nam ne morete zaradi tega pridružiti na več dogodkov, je pa za vse tekače in tiste, ki pač ne morete teči, hodimo po Jakobovi poti. To bo pa 6. in 7. aprila. Fino, gremo zdaj na naslednjo vajo. To bo pa, kira vaja? Aha, tole vaja. So v tem položaju in nogo dvignem v stran. Tako, bomo zdaj začeli. Pripravi se in gremo. Dvigneš in držimo. Nekaj sekund držimo. In spustimo. Pa spet v stran. Držimo, držimo, čutimo. Tele mišice tukaj, bravo, in spustimo. Že 20 sekund delamo, tako da lepo. Drži, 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 drži. Bravo, že 30 sekund delamo. Drži, drži, drži. Bravo. In še zadnjič držimo. Bravo. Fino, manj stresamo roke. Zdaj bomo pa z drugo nogo delali. Pripravi se in gremo. Stran. Probaš biti z rameni nekako uravnan, tako da nisi tako nagnjen v stran, ampak da je medenica tudi dokaj poravnana s tlemi in spustimo.
stran. In spustimo. Dodelam zadnjo vajo. Bravo. Še trikrat to naredimo. Stran, drži, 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 drži. Super. Še dvakrat. Drži. Super. Spustiš in zadnjič. Bravo. Lepo. Evo, naredili smo naše vaje. Kam bi te še povabil? Povabil bi te v Beograd, ko gremo konec aprila za prvomajske praznike v Beograd na potovanje po Srbiji in na Beograjski maraton. Potem pa 5. aprila tečemo pa Tržaški mali maraton. Organiziran je tudi 10-kilometrski tek. Tako da za vse nekaj. Lepo se imej in se vidimo. Čau, čau!